Že komaj čakam. Še 3 dni in 3 noči in se bo začelo. Ne tako ob sončnem zahodu. Bo na tem mestu stal velik oder, na katerem bo svečana otvoritev Zmajevega festivala. Skupino, dostroj in veličastnim ognjenim spektaklom. To pa še ni vse. V soboto in nedeljo se bo grad spremenil v pravi Zmajev grad, kjer bodo oživele legende in miti ter zgodbe o zmajih. Ste vedeli, da bomo imeli čisto pravi zmajski cirkus? Zmajske poslikave obrazov. Zmajski laboratorij in številne zgodbe iz podzemlja. Iz daljne dežele vzhajajočega sonca, Kitajske, se nam bo pridružil čisto pravi zmaj, ki nam bo pokazal svoj ples. Ampak jaz vam bom nekaj zaupal. Tudi moj zmaj mi je zaupal, da imamo nek ples. In ta ples bo postal prava himna Zmajevega festivala. Bo pa poskrbljeno tudi za glasbene navdušence. A ja, da ne pozabim, najmlajši zmajeslovci, ne pozabite, da to soboto začenjamo s šolo zmajeslovja. Tudi zmajeslovko bova tam, komaj čakam. Saj veste, v svetu zmaja vedno dogaja. Bruh za ksulj.